Marjan Podržaj, še vedno tekmovalni lokostrelec in trener, se je v lok in puščico zaljubil že kot najstnik. Pravi, da so se skozi čas spreminjali predvsem prijemi tetive in materiali lokov. Način je ostal isti, razen na kontinentih je bil malo razlike. Na Kitajskem so ustrajali bolj s prijemom s palcem, Evropa je mediteranski način prijemanja tetive, imela Amerika pa apaški način. To so ti načini prijema tetive, ki se nekako razlikujejo. Ostalo je pa v principu isto, se pravi, treba je napet spustiti, ker tudi, kot pravi največji lovec, kot je pravil, se je že umrl, da en lep stavek je povedal, ni lažjega kot ustreliti puščico iz loka in ni težjega kot biti pri tem popoln. Vloga loka se je spreminjala, vse od lovskega pripomočka pa do načina za prevzem prevlade. Športna potovanja so Marjanovo zanimanje za zgodovino lokostrelstva še povečala. Na različnih kontinentih je našel prvovrstne loke. Tole je replika puščice iz Potočke zijalke, torej koščena konica, povito z nekimi travnimi bilkami, karkoli ali s kitami in zasmoljeno. Na drugi strani so seveda naravna peresca, jahač je tudi izrezan, samo takrat niso imeli tako izdelano, da so imeli že vrvico, ampak so to delali s kitami. To je puščica taka, vedno iz lesa iglovcev. Naslednja stvar je dolgi angleški lok, torej popolna replika srednjeveškega loka, z vsemi izrazki, torej ne smemo nikoli, ko izdelujemo tak lok, presekati grče ali predela, kjer je bila veja. To je tisa in tudi lok je tako izgledal. Na koncu pride seveda zareza za tetivo, kjer je pa ta del je pa ojačan z rogom, govejim običajno. Tega je bilo takrat dovolj. Naslednji lok, ki je zelo zanimiv, je potem lok iz Papue Nove Gvineje. Ta je zelo star, ne? 200 let. Ta je original, torej tetiva je iz dela mladega bambusa, odrezanega iz stebla. Sam lok je pa narejen iz črne palme, torej iz tesan in normalno še danes deluje po 200 letih normalno upogljiv in tudi zanimiv, kako je rešen problem zdrsa tetive, z vozlanjem in tako naprej. Potem se premaknemo v obdobje prvega kompozitnega loka, to je okrog leta 1950-55, pridejo prvi loki v enem kosu, jaz jim pravim kar Stradivarke, ker takrat so mogli loki delati res natančno. Torej prvič pride steklena vlakna v poštev in se že lepi razne plasti lokov skupaj in pride do značilnega dvojno ukrivljenega loka. Se pravi, enkrat je ukrivljen tu, drugič ukrivljen v krivini. Tetiva je običajna, ima že okno in leži za puščico posebej. Pa je to kaj pomembno pri strelu, recimo, da je dvakrat zakrivljeno? Tak lok je hitrejši, čeprav taka so že Turki delali, samo so ga delali iz drugih materialov. In Egipčani isto, in Kitajci, in bom rekel Japonci, vsi imajo načeloma dvojno ukrivljenje, samo angleški dolgi lok in lok, ki je bil v Sloveniji tudi zastopan kot orožje, je bil dolgi lok. Skozi natančnejšo zgodbo o razvoju lokostrelstva pa vas bo popeljala razstava Od prvobitnosti do prestiža, ki se bo odprla jutri zvečer v Parku vojaške zgodovine v Pivki. Priložnost za streljanje z lokom pa boste lahko izkoristili tudi vi na osrednjem dogodku v nedeljo na 10. festivalu vojaške zgodovine.